Z dropshippingom lahko v enem mesecu zaslužiš tudi preko 100 000 evrov. Rad bi ti brezplačno pokazal moj sistem, kako lahko hitro začneš služiti tudi ti. Klikni spodaj in se prijavi na brezplačni spletni webinar, kjer je število mest omejeno. Za vas sem podpisal ekskluzivno pogodbo z enim najbolj uspešnih dropshipping prodajalcev v Sloveniji. In Jure Janc vam bo brezplačno na moje ekskluzivno povabilo pokazal, kako lahko zaslužite z dropshippingom v tem trenutku.